Nahajamo se na Fakulteti za naravoslovje in matematiko, na oddelku za biologijo. Tukaj se nas skupina biologov ukvarja z rastlinami, skupaj še s kolegico iz Fakultete za kmetijstvo, od genetike do sistematike, pa vse do ekologije in seveda tudi z varstvom narave. Varstvena biologija je namreč znanost, ki pomaga ohranjati vrste, ohranjati habitate, domovanja rastlin in mi smo se ukvarjali z 3 rastlinami, od najimenitnejšega slovenskega endemita, to je hladnikovka, preko izredno izolirane majhne populacije linejke, pa vse do plazeče zelene, ki je v Sloveniji že lokalno izumrla in smo jo ponovno uvedli v naravo. Jaz bom spregovoril na začetku par besed o prvi od teh rastlin, o hladnikovki. To je naš najimenitnejši endemit, ki živi na celem svetu samo na nekaj kvadratnih kilometrih v Sloveniji, v Trnovskem gozdu. In ta rastlina je zelo stara, zato jo imenujemo paleoendemit, je tudi edina vrsta v svojem rodu, to pomeni, da je genetsko zelo izolirana. Želeli smo ustvariti nekakšen backup, če bi se zaradi ali klimatskih sprememb ali zaradi vpliva človeka njeno rastišče poslabšalo in bi postala ogrožena, zato smo razvili protokol gojenja v tkivnih kulturah in tudi za trajno shranjevanje v laboratoriju. Za namnoževanje hladnikovke pastinacifolije smo izbrali izvorni material na njenem naravnem rastišču. Nabrali smo kalice, ki so se razvile že v naravi, in nabrali smo semena, ki se razvijajo na tem kobulastem socvetju. Sterilna semena oziroma kalice iz semena in sterilne kalice smo nanesli na osnovno gojišče in na osnovno gojišče z rastnimi regulatorji oziroma hormoni. Gojišče, na katerem se je razvilo največ brstov, dobrih brstov oziroma poganjkov, to gojišče uporabljamo za nadaljnje razmnoževanje. Seveda ga moramo za nadaljnje razmnoževanje pripraviti svežega vsakih 8 tednov in vitalne brste iz matične rastline prestaviti na to sveže gojišče. Da bi se izognili intenzivni obravnavi ohranjanja hladnikovke v tkivni kulturi, smo na oddelku za biologijo razvili metodo krioprezervacije, torej ohranjanje te vrste v tekočem dušiku. To ohranjanje predstavlja ohranjanje za daljši čas. Seveda moramo zato material tudi ustrezno pripraviti, da preprečimo rast kristalov v celicah, ki bi zaradi tega seveda popokale. Za ta namen smo iz matične rastline izolirali do 3 mm velike rastne vršičke, jih zaščitili z natrijevim alginatom, ki v gojišču s kalcijevim kloridom polimerizira, in te polimerizirane kroglice potem lahko usušimo in primerno suhe potem lahko hranimo v tekočem dušiku za neomejen čas. Linejka oziroma latinsko Linea borealis je dobila ime po znanem botaniku 18. stoletja Carlo Linneju. Vrsta je borealna vrsta severnih predelov, ampak najdemo jo tudi v Alpah, tudi v Sloveniji, in sicer med Bledom in Bohinjem. To je naše edino nahajališče. Nam najbližje nahajališče najdemo v Avstriji. V raziskavi smo primerjali vzorce linejke iz rastišča v Sloveniji, izoliranega rastišča v Avstriji, borealnega dela Švedske. Vzeli smo vzorce iz Škotske in ruskega Altaja. Namen raziskave je bil primerjati genetsko sorodnost med temi proučevanimi linejkami. V ta namen smo izolirali DNK molekulo in s pomočjo mikrosatelitskih markerjev z metodo PCR namnožili te mikrosatelitske sekvence. Iz teh podatkov smo naredili značilne vzorce, ki delujejo kot neke vrste genetski prstni odtisi.
Te vzorce smo potem računalniško med seboj primerjali in izrisali dendrogram, ki prikazuje podatke kot nekako drevo, se pravi v obliki drevesa, razdeli tiste genotipe, ki so si podobni, v skupine. Ugotovili smo torej, da sta obe izolirani alpski populaciji, tako naša slovenska kot tista v Avstriji, genetsko zelo osiromašeni in prav nič med seboj podobni. To pomeni, da je linejka v naših Alpah in v avstrijskih Alpah ločeno, brez kontakta, tukaj preživela vse od zadnje ledene dobe do danes. Plazeča zelena oziroma Apium repens je zastavonošna vrsta, ena najbolj redkih in ogroženih habitatov v Sloveniji, je tudi Natura 2000 vrsta. Gre v bistvu za ozkega specialista, vrsta je v bistvu zaradi tega lahko tudi redka oziroma izumrla. Iz vsega naštetega smo dobili pobudo za reintrodukcijo in bili vključeni v projekt. Sam material pa smo dobili iz sosednje Hrvaške, torej najbližjega nahajališča v Slunščici. V okviru projekta za Dravo smo vrsto namnoženo iz tkivnih kultur nasadili na reko Dravo na 7 poligonih velikosti približno 0,2 hektarja. Gre za specifiko tega dela reke Drave med Ptujem in Središčem ob Dravi, kjer se tik pred izlivom v Dravo pojavljajo manjši izviri oligotrofnih voda oziroma studenčnic. Za to našo vrsto je pomembna hladnejša in bistra voda. Idealna kombinacija za našo vrsto je prodnat peščen ali plitko muljasto dno, na katerega je nameščen oziroma najdemo tudi prod. Običajno pa se lahko ti deli tudi izsušijo. Pred vami je rastlinski material, plazeča zelena. To plazečo zeleno smo pridobili iz Slunja na Hrvaškem in ga prenesli v pogoje tkivne kulture. Tkivna kultura pomeni, da rastline gojimo v sterilnih, aseptičnih pogojih, v kozarčkih in da pravzaprav vsa manipulacija tega rastlinskega materiala poteka sterilno v brezprašnih komorah. Tako da tisto, kar mi vzamemo ven, v tem prostoru, kjer smo sedaj, ni več sterilno, kadar je pa takole pokrito v kozarčku, kot vidimo tukaj, pa je sterilno. To rastlino smo potem v tkivni kulturi razmnožili do večjega števila v aseptičnih pogojih, tako da smo jo prestavljali na sveža gojišča, uporabljali smo gojišče Murarskih skok, kot ga vidite tukaj. To gojišče smo dajali minerale, makro, mikroelemente, vitamine in saharozo, kot organski vir ogljika in seveda rastlinske rastne regulatorje, s katerimi smo enkrat sprožili razvoj vrsto, drugič pa razvoj koreninic. In pred nami sta pravzaprav dva tak različno stara kozarčka. V enem imamo rastlinico, ki je rastlinice pravzaprav po 2 mesecih tkivne kulture. No, tukaj pa vidite rastlinice po 3 tednih v tkivni kulturi. Te rastlinice potem vzamemo v brezprašni laminarni komori ven, jih razdelimo na manjše dele in razmnožujemo naprej.